Simpozij o emancipaciji in eliminacionizmu je bil zasnovan z neko fundamentalno, temeljno mislijo o tem, kaj zgodovina je. Zgodovina je predvsem premislek o širjavah življenjskih možnosti, o tem, kako pravzaprav nič ni samo po sebi umevno. In če zgodovina 20. in deloma tudi 19. stoletja se kar naprej bojuje za emancipacijo, za svobodo, pa potem osvoboditve nikoli ne prinesejo tistega pričakovanega, potem se tukaj poraja vrsta zanimivih vprašanj, predvsem to, zakaj se to dogaja. Ali ni morda v kulturi, v sami civilizaciji nekaj, kar emancipacijo zavira, da so morda kakšni obrazci, ki so globoko samoumevni na prvi pogled, ki pa so eliminacionistični, to se pravi, da odrivajo določene ljudi, posameznike, določene skupine ali celo določene skupnosti stran od tistih pravic, ki jih sicer priznavamo vsakomur. Saj navsezadnje tudi srednji vek, ki si predstavlja človeštvo kot en velik organizem, kjer je vsakdo potreben, ne. Eni ljudje molijo in skrbijo za zvezo z nebesi, drugi skrbijo za red na zemlji, prvi so duhovniki seveda, drugi so plemiči, ne, imajo od vojaške do sodne vloge, sploh organizatorjev življenja, in tretji, ki s svojim delom vzdržujejo vse. Torej, v teoretičnem pogledu bi vsakdo bil potreben, pa vendarle se v srednjem veku ukvarjajo s heretiki, z nekimi ljudmi, ki ne spadajo v ta vseobsežen prostor. Pa potem imamo sanjače, igralce, razbojnike, ki jih eliminira ta drugi stan. In potem v kmečkih uporih velikokrat prihaja do eliminacije tistih, ki so stanovsko drugačni. Pa kakšen recimo vaški župnik je bil prej, se soočal z življenjskimi problemi navadnega kmeta, kot pa da bi bil kakšen recimo fevdalec. Pa je bil vendarle v imenu nekega egalitarizma, ki so ga kdaj želeli tudi eliminirati. Tudi na Slovenskem je 1635. leta prišlo do takšnega umora človeka, ki se je pač tem, ki so hoteli enakost, zdel takšen, da ne more biti enak. In to se skozi zgodovino pravzaprav ponavlja kar naprej. In simpozij se je ukvarjal predvsem s takšnimi stvarmi, potem v novem veku, ko se življenje še bolj zaplete, ko je načeloma zdaj lahko praktično vsakdo v vsaki življenjski vlogi, ko ni predestiniran, da če je nekdo plemič, da ima takšen in takšen stil življenja, ampak zdaj lahko vsakdo ima tudi zelo, zelo različne ideale, ne. Razpravljali smo recimo o služkinjah na Goriškem, pri katerih je bilo zelo pomembno vprašanje časti. Kar naprej se v časopisih pojavlja vprašanje časti, torej pri neki skupini, ki gotovo ji to ni prvo vprašanje iz samega življenjskega sloga, ki je seveda podrejena, ne, in to je v srednjem veku, je čast in plemstvo gresta prav skupaj, ampak v razmerah nacionalnih sporov pa vprašanje časti postane za vsakega aktualno in seveda recimo tudi za služkinje. Mislim, da je to Petra Testen imenitno tematizirala.